Kako cena je tudi pri vicih najbrž, ne? Tisti najnovejši vic pravim je star 3000 let. Ampak vedno znova, kdo hoče seveda mi povedati kakšen vic in moj prijatelj Fred je že takšen, je prišel do mene in rekel, veš kaj, rekel, jaz si bom povedal en vic, da boš imel ti vic. Rekel, no, povej mi, poprosim. Je rekel, poglej, rekel je šleper, poln šraufen cigarev, 10.000 tih je na šleperju v velikem kamionu. Je rekel, in ta se prevrne in vseh 10.000 šraufen cigarev se razleti. Pokličejo specialno enoto, vse to pobira. 9.999, je rekel, so jih našli, enega šraufen cigara niso našli. Je rekel, 9.999 so jih našli, enega šraufen cigara niso našli. No, sem rekel, fajn, da če bi take vice razpravo, ne vem, kaj bi to bilo, ne? Ampak, tak je to. Mi smo veseli, sedaj smo nekaj nenazadnje v svobodni deželi Sloveniji. Jaz sem bil zraven, ko smo gradili to našo lepo domovino. Takrat so bile olimpijske igre v Lillehammerju. Na, se veste, to so bile res krasne zimske. In takrat so imeli Slovenci torej svojo slovensko hišico. En dan pred otvoritvijo smo povabili novinarje iz celega sveta. Prišla sta dva iz Makedonije in iz Hrvaške. Alfi Nipič je pel o bifeju. In Lojze Peterle je bil seveda predsednik vlade, imel takrat govor, je da čovjek rekel, ti reče, pa gledaj nov še eksulno vrebre, rekel, Lojze, ne seri, ga rekel, to so olimpijski krogi, tekst je napisan spodaj. A kad ste kadilka vi, tukaj v prvi vrsti, niste novena, ne? Vi ste, ne, ja sem se znal sve to. Ker ste priznali, se vam pol čika oprosti. Ja. Ampak, moram reči, jaz sem tudi rad kadil, jaz sem se vozil takrat s vlakom, pomte tistih lepih vlakov in torej, bilo je res nekaj imenitnega, ne? Kupe, nasproti mene je bila ena dama, dobro obložena, bluza je imela, na krilo je imela enega pudla, jaz na drugi strani kadim, cigaro puham. Je rekla, prosim, je rekla, ogasnem te cigare, je rekla, ker mene moti, mojega pesa pa še bolj. Se je rekel, ne bom, ne. Jaz kar kadim, puham, je rekla, ogasnem te cigaro, ker mene moti, mojega psička pa še bolj. Se je rekel, ne bom, idite se kam drugam sest. Naenkrat koriš mi zame to cigaro je vrže skozi okno. Jaz zamem to tega pesa, pa ga tudi skozi okno vrže. Je rečem, da stara kriči, ko goriš, ne, na naslednji postaji oba izstopiva in zamislite, po tem peronu naenkrat preleti pes. In zamislite, kaj imel gobco. Ne, šrauf cigar iz prejšnjega vica. Takšne za te stvari. Moram reči, Kelino Blagle so dobra prijatelja, lani smo bili skupaj na enem turneji po Avstraliji. In ona vedno, ko mene sreča, vedno hoče kakšen vic slišati. In pred kratkom sem jo srečal, letos praznuje 20 let uspešne karijere in je rekla, a imaš kakšen vic? Se rekel, ti imam, Helena, za en takšen vic, da ti bodo joške dol padle. Zdaj sem jo pa malo dobro pogledal, pa sem videl, da je ta vic že čula. Ja. Počasi, ne. Gospod Župnik, jaz se opravičujem. Gužva, totalna gužva, jaz sem mislil, da bom šel do te sestre, da bo
diskretna, ne, su na potnice tišati, ja sam rekao, Ona gleda na potnicu i rekla, hemeroide mate, črebe vam ulezeo. Si lako mislite, sram me je bilo kohorič, ne. Če dve uri sam tam stal sede, tak nis mogo, ne. Svi su samo gledali kada bo začelo kaj vun les, ne. Jaz sem prišel na vrsto, rekel doktor, rekel, šovci, ki rekel, slečte se, sem rekel, zakaj se meni vroče? Je rekel, slečte se, ker moram videti hemeroide. Sem rekel, čakajte, malo više niste videli hemeroidov, da grem takoj drugemu doktoru, ne. Je rekel, sleč, da pa nemče, že kdo imel hemeroide, ne, sej. Ti se svoj sleč, sedaj še to se slečeš, zadnje zdaj potem čisto nak, se moraš tak pripognut, ne. Je rekel, doktor, rekel, sestra, prineste inštrumente. Se reko, no fajn, mene rit boli, vam pa je do muzike. On gleda, gleda, se reko, čujte kaj, korice bom te menili s temi hemeroidi, da jih tak dolgo gledate. Nekaj prije neki drugi doktor noti, reko, čuj, reko, Vlado, kaj imaš ti jutri operacijo, ali imam jaz operacijo, ta dva butla se 20 minut pogovarjata, kjer ima operacijo. Se reko, čujte, jaz ne morem več tak stat, daj da se vidi, kje druge zmeriti, kjer ima operacijo. Prije ta drugi doktor naprej me gleda in rekel, kaj niste šalci, ker sem rekel, ja. In rekel, vas pa poznam z televizije. In rekel, me veseli, da vas lahko poznam še z druge plati. Najbolj pa sem se bal, da bi v tistem trenutku mimo prišel Mario Galonič. Meni žal, da nisem nas moje tašče pripeljal lušna gospa, 170 kg žive teže. Ma dve hudi operaciji za sabo, ena operacija slepiča. Moram že operacijo dobro predstava. Gre zdravstveno dobro, tako da vidite, da tu doktori v Mariboru delajo napake. In ona skozi hoče biti plana, se rekel, mami, kam je srte, ga pa bi penzijo ukinili. Se je dala operirati, ksik svoje nima ene fajte, ene kube nima na obrazu. Edino, ko mora usta zapreti, mora levo nogo dvigniti. Ti je reče, me pa presenetila prejšnjo soboto, tako niče na široko prišla, ne, v kuhno. Sem rekel, mami, kaj se je zgodilo, imate kakve ginekološke težave, bom drekali ginekologa preko vrste, da snuca, pa imate veliko penzijo, vas ne smemo že zgubiti, da bi umrli, ne. Rekel, kaj te govoriš, rekla Putlu Kuričo, jaz sem članica nudističnega društva, zvečer imamo nudistični ples, pa sem si dala frizuro na red. Tu tak na široko boli. Se rekel, Ata, kaj se je tudi zgodilo? Zvečer sta se popotala z mami, ko greta na nudistični pleš, čestitam. Tak je treba, družice treba. Rekel, kaj te govoriš? Rekel, ti si tudi butl. Rekel, jaz bil pri doktoru, je ugotovil, da imam kolesterol in da se moram jajce zogi.